Evo, živo fantje, jaz sem včeraj dobil nazaj dovoljenje, da lahko uporabljam Facebook, ampak ta Facebook, Gidi Kozjek, je drug račun. Tistega, ta prvega je pa Matic Šilc, tajni sodelavec za policijo in Facebook, uspel blokirati in mi je ukradel 7 let intelektualne lastnine. Ne? In teh 7 let intelektualne lastnine ga bom tožil za 7 milijonov, če ne bo. V enem dnevu mi je nazaj vzpostavil tisto mojo lastnino nazaj, da bom jaz dobil to dol na računalnik. Mu garantiram, da bo izgnan iz Slovenije. Časa imaš pa 24 ur. Zdaj pa da vam povem, kako se znebite vseh Facebook vohunov. V Sloveniji je okrog mojih prijateljev najbolj aktiven Matic Šilc, dokazano policijski sodelavec. In veliki izdajalec slovenskega naroda, ker izdaja za Američane, za Facebook, za Zuckerberga. Ta tip sploh ne ve, kakšen izdajalec je. Tako da zdaj se je začela vojna na tega Matica Šilca in ga bomo spravili ven iz Slovenije. Zdaj vam pa pokažem, kako pogledate, če boste slučajno zadeli glavno nagrado na listi blokiranje Matic Šilc je glavna nagrada. Do zdaj je dokazano sledi saj enim osmim mojim prijateljem. Ladislav Troha, Rastko Plohl, Srečo Debenc, Felix, Nada Okreša, Rodovni Vrtičkar, Wikipik Slovenija, Egidij Kozik Selinšek, pa Damjan Troll, pa še kakšen bi se najdel. V glavnem tip bo zbežal ven iz Slovenije. Ajde, gremo na delo. Se pravi, tlele imate. Zdaj pa poglejte tlele gor Facebook. Tukaj le desno gor je en trikotnik. Tale trikotnik kliknete. Fajn je, če imaš internet, ne? Zdaj se mi je izklopil. Pol pa tako, ne? Vsaga prijatelja, ki ga dobite vi gor na računalnik, ga pojdite preveriti na njegovo sliko, kdo je, kva je, zakva ni, ne? To zdaj še odpira, bom nekaj drugega pokazal najprej. No, jaz sem med drugim med prijatelji dobil tudi. Včeraj sem tale račun dobil nazaj, da se ga aktivira. 2 let ga nisem uporabljal. In se je pojavil tlele en Američan, ne? Nadeja Fatov Sale, ne? In pazite, Združene države Amerike, zaposlene v vojski, Harvard University, Oxford, West Point, na West Pointu dela, živi v Jemnu, je pa iz San Antonija, Texas, tlele so njegove vojaške slike. Zdaj pa nekaj. Dajte Marjan Žandar, Rastko Plohl pa Zbačnik Klemen preveriti, ne? Vi ste ga potrdili za prijatelja. Ta tip dela za ameriško obveščevalno službo, ne? Jaz ne vem, imate vi kakšne koristi od njega? Jaz mislim, da jih ima kvečem on. No, v glavnem tega tipa ne mislim glih potrditi. Zdaj pa da gremo nazaj pogledati. Se pravi, kako dobimo vohune? Kliknemo tukaj zgore in vzamemo tale, izberemo nastavitve. Pol se pa pomaknemo na levo stran in izberemo tale znak enosmerna blokiranje. No, in potem tukaj le noter, evo, Matic Šilc je že bil blokiran z tega računa. Tukaj noto tipkate. Tole. Boste videli. A se vidi? Facebook Security. Vtipkaš. Je. Malo slab zoom, ampak klej. In pol daš blokiraj. In ti odpre seznam. Jaz sem ga sčistil, ampak jaz vam garantiram, da boste sigurno vi, ki dosti pišete po internetu o družbenih dogajanjih, da boste imeli tukaj kar en cel spisek enih vohunov. Jaz sem jih v 2 mesecih blokiral okrog 70 na mojemu profilu, prejšnjemu tega, ki mi ga je Matic Šilc zablokiral. To morate vse blokirati. Vse blokirati. Se upravičujem, ki bo zadnjič posnetek malo slabši, se mi je kamera pokvarila, zdaj sem nazaj na poti. Tako da, Matic Šilc, Kramola, izgon iz države, boš doživel, časa imaš 24 ur. Tele bom naložil tale filmček, pol se pa čas začne odštevati.
V 24 urih, če ne bo mojega kanala nazaj gor, 7 let intelektualne lastnine, 7 milijonov evrov škode si mi naredil, to boš plačal. Oziroma, 24 ur imaš časa, sledi izgon iz države. Ajde, panda, pojmo delati.